Sedám nula je mašina, kakva je to brzina, auto gre k hudič, čič mi rič, ne vem, nisam ti jaz rimator neki, a? Deluxe. Jaz se kdo kdaj praša, zakaj v pralnicah vedno osnovno, aktivno, komfort pa deluxe pranje? Veš, vedno so ne taka klišejska imena. Zakaj noben ne reče navaden, mal boljš, še boljš, pa pranje do jaja? Lojga, lojga. Tega lepa že sam zavoham, pa vem, da je drag. To se pravi uradna oznaka X6M50D. In točen tale, mislim, da stane dobrih 135 jurjev. A kako konjo imate zanima? Tlele piše, to se pravi 3.0, 280 kW. To je 380 konjev. To v bistvu pomeni, da ta avto od 0 do 100 pospeši v manj kot 5 sekundah. Zdaj čistko med mano pa med tabo, ne? Ta avto je drugače v vseh področjih ful dober, ne? Ampak jaz, ne vem, jaz v njemu bolj vidim kakšnega reperja. Tazga zajebenega tipa, a veš? Lady ode, nikoli ne bodo smode, LCD zaslone, napev ga pune krome. Lani spomlad sem eno tako srebrno X6 pa rdeč usne imela notro, to se še zdaj spomnim. Fotografiral sem me na Krku. Mim pride ena turistka, rdeči lasje, dolge noge, taka, orenk lepa ženska. In začela tist avto gledat, mislim, nisem več vedel, kaj se zdaj dogaja. A avto njo osvaja, ali ona avto osvaja? This one the wild dog, this one the wild dog, this one, this one, this one, this one, this one the wild dog. In to je to, to je moja zgodba. Ok, mogoče moram to zgodbo še malo popilt po vogalih. Ampak tako, ena osnova je, a ne? Drugač pa tale avto kar dobro sune, ne? Zdaj tukaj le je omejitev 60 km na uro, pa da pokažem, koliko hitro pride od nič do 60. 3, 4, zdaj. 60. Vsi jo to? Volanž mi ga vstrubla, volanž mi ga vstrubla, roki avik še. Kaj sva rekla, svanski avto? Dodge Viper. Ta je on, ki te ubije, veš to? Nobene elektronke, prevelik motor, zadnj pogon, pa sam pošrek. Se pravi, če narediš CPP, pa prvo pomoč, pa greš lahko ga malo pobožat in potem se obrneš in greš stran. To je tako, kot da bi ta plutoni pa tako šušlata. Ja, ne, brez znanja. Ne, žonglera. Žonglera, da je to dobiš. A veš, zdaj ujem. 7.0 je mašina. Veš, ne znam, stari.